Kot krajinski arhitekt se bom seveda lotil hiše v povezavi s vrtom, kajti mislim, da hiša, dobra hiša je dobra, če je dobra do okolice in če je dobra do uporabnikov. Seveda je vsaka hiša je sosledje interakcij s krajino. Tako da v tem kratkem predavanju dobro hišo opredeljujem kot hišo z vrtom, ker pač mislim, da hiša brez vrta je tako kot nevesta brez šopka. Sodeloval sem z različnimi arhitekti, tako da tudi del projekcije, ki ste gledali, gledajte kot vrtove in hiše, ki so umeščene v vrtove. Dobra hiša razume prostorski koncept. Razume prostor, ki je tam bil, pred njo, in razume uporabnika. Dobra hiša ohranja drevesa. Škoda je, da dostkrat v našem prostoru prvo, kar je padalo drevesa. Dobra hiša se orientira po izročilu in se navezuje na identiteto. Lahko je sodobna, ampak se vedno je neločljivo povezana z vrtom, funkcionalno, estetsko in tudi pomensko. Zame so zelo pomembne zgodbe. Zelo pomembne za dobro hišo so krajinske prvine širšega prostora. Včasih dobra hiša ne potrebuje ograje. Dobra hiša sredi mesta lahko zagotavlja samo oskrbo in je hkrati sodobna, brezčasna, to je zelo pomembno, ker pač trendi se izmenjujejo, brezčasnost pa je tista, ki opredeljuje nekaj, kar je dobrega, nekaj, kar je lepega. Se moramo zavedati, da hiša, ko jo zgradimo, dobra hiša, je lepa takoj, takrat je najlepša. Vrt je pa najlepši čez 5, 10, 15, 20 let, 40, 100. Dobra hiša se lahko odpira proti soncu in seveda ponuja zeleno senco. Dobra hiša ima strukturiran vhod. Vhodi, vrata, drevesa na vhodih so zelo pomembni. Dobra hiša ustvarja skrivnostnost, lahko ima z močno izdelane detajle, lahko ustvarja drugačen pogled do tistega, kar je pričakovano, se naslanja z lokalnim gradivom na okolje, v katerem stoji, se zgubi v krajini, postane neločljivi del in daje občutek, da je tam že od nekdaj, ampak vseeno pušča pečat oziroma vtis sodobnosti. Dobra hiša se kar izteče v krajino skupaj z vrtom. Dobra hiša je za aktivne, za mlade, za družbo. Za užitke in za spomine. Hvala.